Duh Svetega pisma poživlja. Vstopimo v nov delovni teden s premišljevanjem Božje besede na slovesni praznik Svetega Jožefa. Pokrižajmo se. V imenu Očeta in Sina in Svetega Duha. Amen. Zmolimo molitev Svetega Frančiška Asiškega za razsvetljenje. O vzvišeni in veličastni Bog, razsvetli temine mojega srca. Daj mi pravo vero, trdno upanje in popolno ljubezen, razumnost in spoznanje, o Gospod, da se bom držal Tvoje svete in resnične zapovedi. Amen. Svetega Duha prosimo, da moli v nas. Na današnji praznik Svetega Jožefa bomo prisluhnili poročilu iz Matejevega evangelija, ki nam pomaga globje vstopiti v konkretnost odnosa med Bogom in Jožefom. Narediti korak v veri, ko ničesar ne razumeš, je dejanje zaupanja, ljubezni in predanosti. In takšno pot vere je na zelo konkreten način hodil Jezusov skrbnik, sveti Jožef, skozi vse svoje življenje. Prisluhnimo Božji besedi. Jakob je imel sina Jožefa, moža Marije, iz katere je bil rojen Jezus, ki je Kristus. Z rojstvom Jezusa Kristusa pa je bilo tako. Ko je bila njegova mati Marija zaročena z Jožefom, je bila preden sta prišla skupaj noseča od Svetega Duha. Ker je bil njen mož Jožef pravičen in je ni hotel osramotiti, jo je sklenil skrivaj odsloviti. Ko je to premišljeval, glej, se mu prikaže v spanju Gospodu angel in pravi: Jožef, Davidov sin, ne boj se vzeti k sebi svoje žene Marije. Kar je namreč spočela, je od Svetega Duha. Rodila bo sina, ki mu da ime Jezus, ker bo on odrešil svoje ljudstvo njegovih grehov. Ko se je Jožef zbudil iz spanja, je storil, kar mu je naročil Gospodov angel. V času, ko toliko stavimo na svoje moči, znanje, dosežke, je tako težko vstopiti v delovanje Božje logike. Zavestno prisluškovati besedi, ki lahko naše življenje obrne na glavo, je gotovo velik izziv. Kakor je izziv tudi imeti pogum, da se kaj ne bi rodilo iz naših moči, temveč iz Svetega Duha, ki veje, kodr hoče in kadar hoče. K temu pa ni bil poklican le sveti Jožef, temveč vsak izmed nas. Potrebno je izpuščanje in potrebna je vera. Izpuščanje naših pričakovanj, predstav, kdaj in na kakšen način naj bi se nekaj zgodilo. In vera, da more Gospod v naših omejenih danostih, naši majhnosti narediti nekaj novega, nekaj lepega in morda našim očem še nepredstavljivega. Ne bojmo se prositi za dar vere in za pogum v ljubezni, da bi kakor sveti Jožef sledili temu, k čemur nas kliče Gospod. Še enkrat prisluhnimo Božji besedi. Jakob je imel sina Jožefa, moža Marije, iz katere je bil rojen Jezus, ki je Kristus. Z rojstvom Jezusa Kristusa pa je bilo tako. Ko je bila njegova mati Marija zaročena z Jožefom, je bila preden sta prišla skupaj noseča od Svetega Duha. Ker je bil njen mož Jožef pravičen in je ni hotel osramotiti, jo je sklenil skrivaj odsloviti. Ko je to premišljeval, glej, se mu prikaže v spanju Gospodov angel in pravi: Jožef, Davidov sin, ne boj se vzeti k sebi svoje žene Marije. Kar je namreč počela je od Svetega Duha.
Rodila bo sina, ki mu da ime Jezus, ker bo on odrešil svoje ljudstvo njegovih grehov. Ko se je Jožef zbudil iz spanja, je storil, kar mu je naročil Gospodov angel. Kaj pa v meni prebuja današnja Božja beseda? Kakšne misli, občutja me spremljajo ob prebranem odlomku? Kako si želimo vstopiti v nov teden? Odprimo svoje srce za Boga, ki je povsod v vseh in vsem. Prosimo ga, da bi po zgledu svetega Frančiška Asiškega vedno bolj postajali orodje njegovega miru. Ustrajajmo v molitvi. Slava Očetu in Sinu in Svetemu Duhu, kakor je bilo v začetku, tako zdaj in vselej in vekomaj. Amen.